Zaradi sprememb v nosečnosti, sprememb imunskega odziva, sprememb na dihalih, sprememb v srčno-žilnem sistemu imajo nosečnice od 2 do 5-krat večjo možnost, da bodo COVID prebolele s hujšo obliko. In v teh primerih je včasih, ki pri nas je bilo to 10-krat treba tudi reševati otroka tako, da se prezgodaj naredi carski rez, zato da rešimo mamo in otroka. Mi smo imeli vsaj 40 nosečnic, ki so bile kritično bolne. V 10 primerih smo morali nosečnost prezgodaj prekinjati zaradi respiracijske insuficience pri mami. Nažalost smo imeli tudi primer maternalne smrti zaradi COVID-a v Sloveniji. V Sloveniji imamo zelo nizko stopnjo maternalne smrtnosti ali pa umrljivosti in to je še posebej žalostno zaskrbljujoče. Tako da ja, nažalost smo porodničari videli kar precej hudih zapletov COVID-a v nosečnosti, pa še to moram povedati vse pri necepljenih nosečnicah.